No, evo, tole je ostank od kope, malo ogla, malo prsti in se da gor na prst. In se poveča rodovitnost, zadržuje vlago, hranilne snovi, ampak tle bomo še prst gor nasul, to v bistvu rabijo šele korenine. Tole. To damo enkrat na 100 let. Pa je v redu. Pa pa tako rase, kot v džungli. Zdaj bomo še polje gredice naredili. To je to. Evo, če je te dobro kje oglje, kar vzemite.